Na seznamu za ukinitev sta se znašli tako sevniška kot tudi krška upravna enota, ki poleg mestne občine Krško pokriva še Kostanjevico na Krki. Kot meni krški župan, se poraja vprašanje, ali gredo stvari glede ustanavljanja pokrajin in decentralizacije države s potencialnim ukinjanjem upravnih enot v pravo smer. Po mojem mnenju te stvari ne grejo ravno v pravo smer. Smo bili pa o tem seveda obveščeni, tako kot vsa Slovenija, najprej preko sredstev javnega obveščanja, potem tudi za izjavo ministrice, na končni fazi pa tudi preko njihovih spletnih strani in pa ostalih javnih medijev. Po protestu, ki so ga poslali na resorno ministrstvo, se je zadeva nekoliko omilila. Danes smo dobili na spletni strani njihovo obvestilo, da skupno izjavo, če tako reče, Ministrstvo za javno upravo, Združenje občin Slovenije, Skupnosti občin Slovenije in pa Združenja mestnih občin Slovenije, katere članice smo tudi naša mestna občina Krško, da ne zapiramo upravnih enot in pa da naš skupen cilj je boljša javna uprava in v tem kontekstu bomo tudi nadaljevali in se pogajali v prihodnje. Čas za ukinjanje upravnih enot ni ravno pravi, dodaja župan. Gre se za v bistvu prenos posameznih nalog, bolj vsebinskih, na posamezne druge upravne enote in pa določitve nekega središča, na podlagi katerega smo sklepali iz javnega dopisa, objavljenega na spletni strani, da bi bilo to v našem primeru Brežice in ne Krško. Ampak tukaj so dva vidika, en je ta teritorialni, en vidik je pa ta vsebinski, kateri oba nista po naši oceni najboljša. Ali je šlo tudi v tem primeru zgolj za preverjanje, kako se bodo lokalne skupnosti na predlog odzvale, ali pa bo zadeva res tekla tudi v praksi, pa bo pokazal čas.